No, treba starý díl ještě nic o církvi, a ne? A ne, to je jednou salón, bázem, jako po církvi, okrug Můrové, a ne? Malachová domačí, a ne? I tak naprej, Čuke je bila, je bil tudi hotel pošta in se pošta potem sprehodila do Rateč, celo do Dunaja, so vozile kočije, kaj ne, škole, vidite, tlale se, včas bilo veliko trgovcev, zdaj pa malo manj. A ne, takole.